Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, lepo pozdravljeni tokrat v oddaji Intervju, ki jo vodim zato, ker je Aleksander Rant dobil COVID in ker ne želi okužiti našega današnjega gosta. Vodim jaz, z mano pa je Aleš Primc. Dobro večer. Ja, za začetek greva malo pogledat. Dolgo vroče poletje je za nami. Pravijo, da bo še bolj vroča jesen, sicer politično. Katere stvari, recimo, so zaznamovale to poletje? Kaj je tisto, kar nekako ocenjuješ kot najbolj, da je vredno izpostaviti oziroma pokritizirati, pokomentirati? Ja, jaz bi rekel, kar tole včerajšnjo dogajanje na RTV-u se mi zdi zelo, zelo pomembna zadeva. In sicer ti si kandidiral kot najbolj usposobljen kandidat za direktorja RTV-ja. A je res? Prvič, vodiš že skoraj da 10 let privatno televizijo, brez vsakega državnega denarja, jo držiš nad vodo, ne? In dokazuješ, da si poslovno uspešno vodiš Novo24TV, to podjetje. Hkrati si novinar, eden najbolj priljubljenih novinarjev v vsej Sloveniji, vodiš eno najbolj priljubljenih oddaj. Se pravi, imaš res vse možne reference in kvalitete za to, da bi bil odličen direktor RTV. In kaj si še bil? Bil si edini desen kandidat za direktorja. Bila sta dva leva in en desen. Se pravi, če bi bila RTV normalna, če bi bila res nacionalna televizija. Nacionalna televizija pomeni, da odraža razmerja v družbi, odraža razmerja v državi. Tako kulturna, politična, idejna, verska in tako naprej. Če bi bila to res nacionalna televizija, bi ti moral dobiti tam okrog polovico glasov, a je res, ker si bil pač edini desen kandidat, ne? Dobil si pa koliko? Niti enega. Se pravi, dobil si nič glasov. Se pravi, včeraj na glasovanju so pokazali, da to ni nobena nacionalna televizija, ampak da je to navadno levičarsko trobilo in čisto nič drugega. Se pravi, desni ljudje morajo zato, če hočejo gledati svojo televizijo, se pravi vsebine, ki so njim všeč, plačevati, medtem ko levičari lahko dobijo svojo televizijo za naš skupen denar. In jaz mislim, da včeraj se je to pokazalo tako jasno, kot še nikoli. Zato, ker 17 glasov, ki so bili na razpolago in da ti ne dobiš niti enega, kaže, še enkrat povem, na to, da to ni nobena nacionalna televizija. Ja, se strinjam, zelo se strinjam s tem. Moj namen, moja kandidatura ni bila zato, ker bi verjel, da obstaja realna možnost, da bi lahko postal predsednik uprave. Seveda sploh v taki sestavi sveta se itak ne bi dal delati, seveda pa je glavni problem in morda je celo dobro, da je tako, kot so naredili, ker se bo zdaj pokazalo, jaz sem napovedal v roku enega leta, bo zadeva še 10-krat slabša. In takrat bo pa treba bistveno bolj resno ukrepati, prihajajo volitve in mislim, da prejšnja uprava ni naredila nič, ta bo naredila približno isto, vse so isti ljudje. Ne? Jaz mislim, da je ena velika groza, da moramo televizijo, ki je ne čutimo kot svoje, ki je ne čutimo kot naše narodne televizije, plačevati. Tudi tisti, ki se z njo ne strinjajo. Jaz bi rekel, v redu, televizija RTV verjame, da je določenemu delu gledalk in gledalcev všeč, to so predvsem skrajno levičarski gledalci, ne? Ti ne jo plačujejo. Vsi ostali bi pa morali imeti možnost, da plačujemo tisto televizijo, ki jo radi gledamo. In recimo v našem primeru je to Nova24TV. Ja, in dejansko to deluje. Ljudje plačujejo to televizijo, ker jo radi gledajo. Ja, samo hkrat morajo pa še tisto levičarsko, ki jo sovražijo. No, se tukaj bo ena priložnost, preden greva naprej, vkolikor bo ta vlada spoštovala zakonodajo, bo dvig RTV naročnine reševala za zakonom. Zna se zgodi, da bo z odlokom, zato da, kaj se bo zgodilo, jaz sem prepričan, da če bo šlo to v državni zbor, bo referendum in bodo ljudje lahko povedali, kaj se mislijo o tej naročnini, vsaj o tistem euro 25, ki ga želijo zdaj povečati. Ne? No, to ni euro 25, moraš reči euro 25 krat 12 ja. Krat x let. Ne? Tako da to ni tako malo, to je ena zadeva. Drugič, grdo so se zlagali. Če se spomneš, ko smo imeli referendum o RTV-ju po začetku te vlade, so oni trdili, da oni ne bodo povišovali RTV prispevka. Če se spomniš, jaz sem takrat jasno povedal, vi hočete
ta zakon sprejet zato, da boste dobili večino, zato, da boste lahko izsilili povišanje RTV-ja. In so rekli, ne, RTV prispevk se ne bo višal. Se pravi, zlagali so se in hkrati seveda hočejo, še enkrat povem, od ljudi, ki jih ne marajo, denar. Oni nočejo naklonjenosti gledalcev, oni nočejo delati program, ki bi bil tem ljudem všeč. Oni hoče samo njihov denar. In še enkrat povem, to ni nobena nacionalna televizija in take nacionalne televizije ne rabimo. Levičari, če hoče imeti svojo televizijo, ne jo imajo, ne si jo sami financirajo, tako kot si jo moramo mi. Ok, pa sicer zdaj naš predsednik vlade, moramo se ga dotakniti, je poleti si vzel dopust. V vladah Janeza Janše nismo navajeni, si vzame dopust, ampak teden, morda dva, pa težko. Gospod je bil na dopustu, bil je v Dallasu, bil je v Berlinu, bil je v Parizu, bil je na koncertu v Puli in tako naprej. Od njega zvemo to. Država v krizi, zdravstvo razpada, šolstvo razpada, praktično vsi podsistemi ne funkcionirajo, več javna uprava ne funkcionira. Kako gledaš na to? Jaz upam, da se ljudem odpirajo oči. Jaz upam, da se jim odpirajo oči, ker jaz imam občutek, da ljudje, mnogi ljudje, ki grejo na volitve, sploh ne razumejo, da se na volitvah odločajo o tem, kako bomo živeli. Da se na volitvah odločajo o tem, a bomo prišli do zdravnika ali ne bomo prišli, v kakšen času bomo prišli, da se na volitvah odločajo o tem, po kakšnih cestah se bomo vozili, da se na volitvah odločajo o tem, kakšne plače bomo imeli in tako naprej. Ne? Ker če bi ljudje se zavedali, da ko grejo na volitve, da se odloča o teh stvarih, pa še o mnogih drugih, ne? Potem enostavno takih idiotov, kot so to, ki so zdaj na vladi, nikoli ne bi izvolili. Tako da jaz si želim, da se ljudem ob tem, kar se dogaja zdaj, in se dogaja tako, da tudi slepi vidi, enostavno bodo razumeli, da naslednjič, ko bodo šli na volitve, ne smejo teh ljudi več voliti. Da enostavno, če hočejo, da bodo živeli dobro, potrebujemo desno vlado. Še ena stvar, ki je jo problematiziramo samo mi, žal, je to dogajanje v državnem zboru. Se pravi, predsednica državnega zbora si je vzela pravico, da posega neposredno v ustavo. Zahteva za sklic preiskovalne komisije v elektroenergetskem sistemu, kjer se ve, da so zginili ne desetine, ampak stotine milijonov. Ustava je jasna, tretjina poslancev zahteva, državni zbor mora to narediti. Ona si pridržuje diskrecijsko pravico, da to zadržuje oziroma preprečuje. Ne sklicuje sej, jasno piše, 25 poslancev. To je pa, vsaj moje mnenje, pa bi prosil komentar, ne, to je pa že na meji zelo nevarnega. Jaz dam primerjavo, kaj če se bo predsednica republike odločila, da ne bo razpisala volitev? Jaz moram reči, da odkar sem v mestnem svetu, to doživljam strani Jankovića. On opoziciji prepoveduje, da bi povedala svoje mnenje, ne? Prepoveduje, da bi vlagala točke dnevnega reda. Ne? Se pravi, mi lahko govorimo tisto, o čemer Janković misli, da lahko. Da mogoče ni škode. Če pa zahtevamo sejo, naprimer o zdravstvu, jo njegovi bojkotirajo. Ne? Ko zahtevamo govor o kanalu C0, o tem sploh ne sme biti govora, razen v okviru ene točke svetniških vprašanj. Jaz zahtevam že na x sejah mestnega sveta točko, razpravo o takojšnji zaustavitvi gradnje kanala C0. Se pravi, niso dovolili, da bi se o teh stvareh pogovarjali, ne, ker je Janković tako odločil. Pa načeloma, ne, poslovnik omogoča, da svetniki predlagajo točke dnevnega reda, ampak Janković briga njega. Potem, pogledajte, ko Janković ima ob neki točki zadost, se pravi, dovoli svoje in da povejo svoje, reče, končamo to točko. Totalna zloraba poslovnika. Tako da, to, kar govorite, da se dogaja v državnem zboru, je nekaj normalnega v mestnem svetu od prvega dne, ko sem jaz tja prišel. Tako da, jaz mislim, da se vzorci, ki jih Janković izvaja v Ljubljani, prenašajo na raven cele države. Zakaj se pa prenašajo? Zato, ker če se Jankoviću lahko dovoli, zakaj se potem drugim ne bi?
In Janković, verjetno, glede na to, da je v resnici pravi šef te vlade on, po mojem mnenju, svetuje tem ljudem, pogledajte, delite tako kot jaz v Ljubljani, se vam itak nobeneč ne more. In to je velik problem v Sloveniji, da imamo recimo v vladi ene in iste, imamo v državnem zboru v večini ene in iste, da imamo na ustavnem sodišču iste, da imamo na večini sodišče ene in iste, da imamo na policiji ene in iste, da imamo na tožilstvu ene in iste. In seveda, ti ljudje sami sebe ščitijo. Tako da za to, da bi bila Slovenija res demokratična država, mi nujno potrebujemo, da v vseh ključnih strukturah države bomo imeli ljudi, ki ne bodo samo ene politične opcije. In to je žal dolga pot do tega, ker kot vemo, ustavni sodniki imajo mandat 9 let. Sodniki imajo dosmrtne mandate. In te stvari žal je težko spremeniti, ampak jih bo nujno potrebno spremeniti, če bomo hoteli v tej državi normalno živeti. Ja, in volitve so pred vrati, se zdi daleč, leto in pol, ampak leto in pol mine hitro. Treba se pripraviti, treba motivirati ljudi in tako naprej. Ampak samo še to, ne, še enkrat, glede na situacijo, Janković, Urška Klakočar Zupančič, Golob, ne, lahko Nataša Pirc-Musar se leta 26 reče, obstaja velika nevarnost, da bo prišel v to državo fašizem, nacizem, karkoli bo pač uporabila in ne bom razpisala volitev za to, da zaščitim demokracijo in jih ne razpiše in nimamo nobenega orodja, ker je ustavno sodišče v njihovih rokah. A ne, jaz mislim, da so orodja. Jaz mislim, da v takem primeru bi bilo treba nujno napolniti ne več ljubljanske, ampak vse slovenske ulice, ceste in izvesti zahtevo, državljansko zahtevo za spoštovanje demokracije. Ker mi moramo vedeti, lejte, demokracija ima gotov neke slabosti. Ampak v Sloveniji imamo v skladu z zakonodajo demokracijo. Nimamo diktature, nimamo Jankovičeve dosmrtne vladavine napisane, nimamo zapisane dosmrtne vladavine Milana Kučana in tako naprej. Imamo demokracijo. In demokratičen sistem temelji na tem, da imamo vsi pravico razmišljati svojo glavo in da se imamo tudi na volitvah pravico odločiti tisto, kar mislimo. Če nam pa to kdo prepove, v tistem trenutku pa imamo tudi vso pravico uporabiti vsa sredstva za to, da ta svoj način življenja, ki je demokratičen način življenja, zavarujemo. Tako da jaz upam, da do tega ne bo treba prideti, ampak če bo treba, potem mislim, da bomo Slovenci to naredili, ker ne bi naredili prvič. Če se spomnite, že leta 88 smo tudi Slovenke in Slovenci na ulicah množično izborili demokracijo. Takrat se ni demokracija zgodila kar samo od sebe. Je bila izborjena na ulicah. Ja, upajmo, da se to ne bo zgodilo. Problem je v tem, da jim morala ni v napoto, da bi kaj tazga naredili. Zato se bojim, glede na izkušnje. Ampak greva zdaj recimo bolj na lokalni nivo, kjer si kot svetnik po zadnjih volitvah, mislim, da je eden najbolj aktivnih, če ne najbolj aktiven v mestnem svetu v Ljubljani, pa greva na C0, kanal C0, z dolgo brado, že dolgo se vleče, se kaj premika, se kaj spreminja, so kake šanse, da se ta zadeva ustavi? Ta zadeva je ustavljena. Jaz moram reči, ne razumem ljudi, ki rečejo, pa to mi zelo, zelo veliko ljudi reče, Aleš, a je kakšna možnost, da bomo zmagali? Mi zmagujemo. Se pravi, Janković, kot veste, je že pred leti napovedal, da bo v kanal C0 spustil nevarne kanalizacijske odplake. Pa tega še do zdaj ni naredil, ker so mu to preprečali pogumni lastniki kmetijskih zemljišč, preprečali so mu državljanke in državljani, ki protestiramo pred magistratom, preprečali so jim v določeni meri tudi upravni organi, ki nekateri vendarle odločajo v skladu z zakonom. V tem času, ko se nismo videli v tem poletju, so se zgodile nekatere zelo, zelo pomembne stvari. In sicer, če se spomnite, je Tina Seršen, magister Tina Seršen, magistrica mednarodnih odnosov, brez vsake izkušnje za varstvo voda, 29. decembra izdala odločbo, da za kanal C0 ni potrebno presoje vplivov na okolje in pa okoljevarstvenega soglasja. In upravna inšpekcija, kamor sem pobudo za
ugotovitev, a so bile v tem postopku storjene kakšne napake, je ugotovila, da je Tina Sršen izdala nezakonito odločbo. Zakaj nezakonito odločbo? Ker Tina Sršen prvič ni imela nobenega pooblastila, da bi sploh lahko izdala to odločbo. Drugič, nima prave izobrazbe, da bi lahko izdala to odločbo. Se pravi, ta odločba, ki je seveda nezakonita, tudi zato, ker je v popolnem nasprotju za zakon o varstvu voda, je sedaj, ne zato, ker je to rekel Aleš Princ, ampak zato, ker je to rekla upravna inšpekcija, nezakonita iz procesnih razlogov, se pravi postopkovnih razlogov, ker jo je izdala oseba, ki je sploh nikoli ne bi smela izdati. Tako da, to je zelo, zelo pomembna stvar, ki se je zdaj zgodila. Naslednja zelo pomembna stvar se je zgodila pa marca. In sicer upravno sodišče, kot veste, Janković zmeri govori, jo, imam vsa gradbena dovoljenja. Ja, imaš gradbena dovoljenja, pridobljena na nezakonit način. In imaš sedaj gradbena dovoljenja, ki so pridobljena na podlagi dokumentov oziroma odločb, ki ne veljajo več. In sicer odločb o tem, da ni potrebna presoja vpliva na okolje. Kot veste, je leta 2016 Agencija za okolje, ker je šlo za razdrobljen projekt, izdala en sklep, da za tisti del kanala C0 ni potrebno presoje vpliva na okolje. In kaj se je zdaj zgodilo? Upravno sodišče, to je tisto, kar sem prej rekel, da tudi nekateri upravni organi odločajo v skladu z zakonom. Upravno sodišče je 15. marca letos izdalo sklep oziroma sodbo, da en od teh odločitev Agencije za okolje iz leta 2016 ni pravnomočen dokončen, zato ker eni osebi ni bilo dovoljeno, da bi sodelovala v postopku. Se pravi, ta gospa se bo zdaj pritožila, oziroma se je že pritožila in bi že zdavni moralo ministrstvo odločiti o tej pritožbi. Ampak seveda, v tem trenutku to pomeni, da ta sklep, da ni potrebno presoje vpliva na okolje, niti tisti iz 2016 več ne velja. Upravno sodišče, ministrstvo za okolje, pa že pol leta, 6 mesecev, kljub temu, da bi morali v enem mesecu odločiti o tej pritožbi te gospe, še zmeri ni odločilo. Se pravi, oni v tem trenutku, po mojem mnenju, tako kot v primeru Tine Sršen, niso našli na ministrstvu nobenega človeka, ki bi bil pripravljen to podpisati. Zato so pač najdeli eno politično funkcionarko. Prav tako pa mislim da in upam, da ne bodo najdeli nobenega, ki bo rekel, da sedaj za kanal C0, se pravi, za celotno traso, ni potrebno presoje vpliva na okolje. Tako da jaz sem velik optimist. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da ustrajamo in bomo zmagali. Bomo zmagali. Kljub temu, da pa si Janković v tem poletju izjemno prizadeva, da bi bilo izdano še to gradbeno dovoljenje za zadnjih nekaj metrov. Zakaj? Janković je, kot veste, na mesto načelnika upravne enote v Ljubljani pripeljal Marka Grujičiča, ki je bil prej načelnik upravne enote v Domžalah in to za dvema nalogama. Prva naloga, da izda še to nezakonito gradbeno dovoljenje za kanal C0, druga naloga pa, da izda izjemno sporno gradbeno dovoljenje za gradno garažne hiše pod Ljubljansko tržnico. Se pravi, Janković dela brutalno, protizakonito z nastavljanjem svojih ljudi, mi se pa borimo. Tako da jaz ob tej priložnosti res lepo prosim, da ljudje, pridite 30. septembra ob 14:30 pred magistrat. Skupaj bomo obranili to vodo. Če bo Aleš Princ tam sam stal, lejte, bo zelo težko. Ampak skupaj sem pa pričan, da nam bo uspelo. Ja, smo v stanju družbe, kjer je pač aktivnost državljanov izredno pomenila. Če bomo doma, če bomo sedeli na kavčih pa kritizirali, se ne bo nič spremenili, tako da 30. septembra pred magistrat. Ampak omenil si tržnico. Kaj je tam problem? Kot veste, hoče Janković pod sedanjo ljubljansko tržnico, ki je bilo mimo grede v preteklosti pokopališče, zgraditi eno ogromno garažno hišo. Ampak problem tega območja pod ljubljansko tržnico je to, da skupaj z Ljubljanico pod zemljo teče še ena reka, Blata. In če se bo enkrat odprlo v globine in zacementiralo to območje, bo ta voda oziroma to blato moralo najti neko drugo pot. In ko bo iskalo to pot, bo razrukalo celotno območje stare Ljubljane. In je ogrožena, da se uniči celotna stara Ljubljana. Zato
Jaz mislim, da se ljudje ne zavedajo, kako pomembna je ta zadeva. Se pravi, tukaj ne gre za politično nasprotovanje Jankoviču. Ampak gre za to, da Janković z kanalom C0 hoče uničiti našo vodo, z projektom garaže pod Ljubljansko tržnico, pa hoče uničiti Staro Ljubljano. In poglejte, povejte mi, kaj za turizem v Ljubljani sploh še ostane, če Janković uniči Staro Ljubljano. Kaj nam ostane kot identiteta? A ne bodo ostale tele velike stolpnice, ki jih gradi in niso ničemer podobne. Se pravi, pogledajte, ljubljanska identiteta je Stara Ljubljana in Jankoviču ne smemo dovolj, da nam je uniči. Kje je tukaj stroka? Se stroka oglaša, se vendar na koncu morajo biti tudi v tem primeru neke presoje in mora stroka svoje reč, ne? Kot veste, sem jaz družboslovc. In družboslovje sem jaz vedno dojemal sicer kot znanost, ampak kot neko znanost, kjer so možne neke različne interpretacije. In jaz sem mislil, da pa v tehniki je pa to vse drugače. Da pa matematika je egzaktna, se pravi natančna znanost, strojništvo je natančna znanost, gradbeništvo je natančna znanost in da tam pa seveda se standardi spoštujejo. In kaj sem ugotovil, da je še velik več, kot je pokvarjenosti, kot je manipulacij, kot je izigravanja sistema v družboslovju, v tehničnih strokah. Zakaj? V tehničnih strokah, kot veste, v gradbeništvu je ogromno denarja. In jaz žal, po tem, kar gledam, ne, in po teh mnenjih, ki pišejo razni strokovnjaki, po projektih, ki delajo razni strokovnjaki, posebej imam v mislih kanal C0, enostavno v slovensko tehnično stroko, ki sodeluje z vlado in Zoranom Jankovićem, enostavno nimam nikakršnega zaupanja, ker gre za prodane duše. Zdaj bom jaz, dobil sem en, govoril sem s človekom, ki zelo dobro pozna Zorana Jankovića in je tudi sodeloval z njim. Seveda ga ne bom omenil, ker kot vsi drugi je ogrožen. Zdaj, ljudje se bojo rekli, ne, se to ne more biti, da Janković hoče uničiti vodo, da hoče uničiti Staro Ljubljano. Ne, ne noče. Njega briga za to. In so mi, ta človek rekel, ne misli, da Janković, to, ko se govori, vzame vse posod par procentov. Ni res. On, ko gradi eno kratko cesto, stiska izvajalce do konca in se kaže kot uspešen župan. On pa pobere ogromno denarja na velikih projektih. In zato je C0 pomemben, ker je tukaj šlo nekaj 10 milijonov njemu. Ogromna parkirna hiša bo spet veliko denarja in tukaj je problem. Se pravi, Janković ima problem v tem, da če se on odloči, da bo pokasiral ne glede na posledice. Veste, kaj bi jaz rekel? Če bi šlo samo za to, da bi Janković pokasiral, mene to niti ne bi prav preveč motil, ker noben človek ne bo nič sabo v grob odnesel. A je res ali ni res? Se pravi, če bi se neke stvari zgradile, pa bi bile kolikor tok služile svojemu namenu, bi človek rekel, ok. Tudi, če se pokradejo stvari, lejte, meni je žal to reči, ampak v Sloveniji je pač tako in tudi v Ljubljani je tako, da Janković zmaguje volitve, ker ljudje govorijo, nekaj krade, vse krat pa še nekaj naredi. Ne? In če je za veliko večino ljudi to problem, bom rekel, ok, moram jaz večino spoštovati. Ampak, ko pa gre za to, da nam zastrupi vodo, ki jo pije vsak dan 400 tisoč ljudi, ne? In to trajno, za naslednjih 100 let, pa ne moreš več reči, ah, se dela, pa tudi če zraven še nekaj pokrade. Ali pa, ko gre za garažno hišo po tržnico, ki grozi, da ne mu uniči Staro Ljubljano, da ne mu uniči stolnico, da ne mu uniči našo identiteto. Tukaj pa ne gre za to, da boš rekel, dobro, ne naredi, vse bo nekaj pokradil, ampak bomo imeli pa garažno hišo. Ne, uničil nam bo Staro Ljubljano, ki se ne bo dal več popraviti. Ne? Tukaj pa ne smemo več tako gledati. Tako da tudi tisti, ki Jankoviću, sveda, prej sem se malo hecal, ne? Jaz se Jankoviću ne dovolim, da bi karkoli kradil, ampak tudi tisti, ki pravite, ok, vse krade, ampak krati pa še nekaj naredi. Pri kanalu C0 in pri tržnici ne smete tako razmišljati, ker ne boste imeli vode in ne boste imeli kam nas prehoditi v Staro Ljubljano, če bo Janković uničil. Ja, grozljivo, ampak greva naprej. Tri pohode za življenje organizirate ta mesec. Kje, kaj, kako, zakaj? Ne organiziram jih jaz, jaz se počas poskušam od organizacije umakniti, ampak čudovita ekipa Pohoda za življenje pa res organizira tri pohode leto že. In sicer 22. septembra v Kopru, 28. septembra
v Mariboru in pa 5. oktobra v Ljubljani. Meni se zdi to izjemno pomembna zadeva. In sicer iz več razlogov. Seveda, najprej je razlog ta glavna vsebina pohoda za življenje. Kaj je glavna vsebina pohoda za življenje? Da osvešča ljudi o tem, kako nevaren in krivičen je splav. Kako nevarno in krivično je končati življenje nerojenega otroka. Najprej za tega otroka, potem pa zaradi vsega trpljenja, ki ga ta dogodek prinese mami, očetu, bratom, sestricam in tako naprej. Se pravi, osveščati o pomenu vrednosti življenja, o spoštovanju življenja in tudi ne nazadnje o veselju do življenja. Ko gremo na pohod za življenje, enkrat na leto pokažemo tisto, kar največkrat ne naredimo, dokler so starši živi, izkažemo hvaležnost staršem za to, da so nas rodili, da so skrbeli za nas in tako naprej. Se pravi, ena čudovita, lepa javna prireditev, ki ima močno humanitarno noto, to je pa to, da osveščamo tudi o tem, kako pomembno je pomagati mamam in očetom v stiski, ki zaradi stiske razmišljajo o tem, da bi končali življenje svojega otroka. Naslednja zadeva, ki je pa tudi zelo pomembna, pa je to, da so pohodi za življenje hkrati en velik ne tej prevladujoči levičarski nekulturi, ki nas hoče oropati vsega, kar nam je pomembno. Oropati družine, oropati življenja in oropati tega, če mu rečemo, neka narodna pripadnost. Ne? In ko gremo na pohod za življenje, rečemo ne vsem tem negativnim pojavom v slovenski družbi, tako da jaz si res želim, da bi ljudje množično prišli, se pravi, najprej v nedeljo, 22. septembra v Koper, potem 28. to bo sobota v Maribor in pa 5. oktobra v Ljubljani. Ja, to so res ene lepe prireditve, pozitivne, energija se čuti in tako naprej, popolnoma drugače kot tisto, ko gledamo na drugi strani in je res vredno prideti, ker je tudi, da očitajo nekako desni strani, da so zmeri sami stari ljudje, ne, tukaj je pa od otrok, mladine, res lepo je videti. Naprej, ja. Ja. No, jaz bi rekel tudi, Maribor je bila lansko leto kot prvič zelo lepa udeležba, 500 ljudi, v Ljubljani več kot 5000. Se pravi, pohodi za življenje, ne samo, da imajo to pomembno vsebino, ki jo sabo nosijo, ampak postajajo tudi najbolj množični dogodki v posameznih mestih v Sloveniji. In to se mi zdi zelo pomembno. Pomembno je, da to dogajanje ne zadržimo samo v Ljubljani, ne? Ampak da ga prinašamo, kot rečeno, leto še v Koper in Maribor. Naslednja leta pa si jaz želim, da bi prišlo vsaj do 15 pohodov za življenje. Naprimer, na Hrvaškem jih organizirajo že okoli 15 vsako leto. Pričakujete, kakšne provokacije vsako leto so bile? Lejte, lahko se zgodi, ampak mi se s tem prav preveč ne ukvarjamo. Naš namen je, da slavimo življenje, da pokažemo vso to pestrost, barvitost življenja, za nasprotnike pa itak imamo organizirano varovanje in mora poskrbeti policija. LGBT ideologija, ne, se s to vlado tako zelo potihoma, pa vendar ustrajno prihaja v slovenske vrtce, v slovenske šole, v slovenski izobraževalni sistem. Vi ste izdali priročnik za starše. Kako je s tem priročnikom? Se prodaje, je zanimivo? Priročnik gre zelo, zelo dobro med ljudi, tako dobro, da ne uspemo dohajati povpraševanja. Jaz se ob tej priročnosti vsem opravičujem, ki so ga naročili. Zdaj med poletjem šli smo na dopuste, celotna ekipa in nismo mogli pošiljati priročnikov, tako da z naslednjim tednom bomo spet začeli, tako da res prosim za razumevanje. Prodaja se priročnik tudi v knjigarni Nove 24 oziroma Demokracije v BTC-ju, gre zelo dobro. V knjigarni Salve na Rakovniku se je pa tudi prodajo, so pa pošle, tako da moramo zdaj ravno čakam novo izdajo, da bom lahko tudi v to knjigarno, pa tudi vse ostale, ki so jih že naročili, priročnike, da jih bomo razposlali. Tako da ja, zelo se zahvaljujem vsem, ki ste lepo sprejeli priročnik, je pa to izjemno pomembna osebina. Zakaj? LGBT-jevci pravijo,
da se vrednote spreminjajo. In da pač ljudje danes gledajo na stvari drugače, kot so včasih gledali. V resnici pa moramo vedeti, da se vrednote od same od sebe nič ne spreminjajo, ampak jih oni intenzivno spreminjajo z ogromnimi finančnimi sredstvi, ki jih dobijo v veliki meri od države, občine in tako naprej. In ko sem jaz gledal izkušnje drugih držav, sem se zgrozil. Poglejte, otroci, ki od vrtca do konca srednje šole so podvrženi LGBTQIA plus indoktrinaciji. A veste, kakšen procent jih postane in pravijo, da se identificirajo kot LGBTQIA plus? Od 20-40%. To ni normalno. Se pravi, 20-40% otrok, ki jih bodo od vrtca naprej posiljevali s to ideologijo, bo na koncu srednje šole reklo, jaz sem LGBTQIA plus. In starši ne smejo te nevarnosti podcenjevati. Zato sem pripravil ta priročnik, kjer sem dal konkretna navodila, kako se proti temu boriti. Kako se temu boriti pri vzgoji otroka, kako se temu boriti, proti temu boriti zato, da tega ne bi izvajali v vrtcih in šolah, kako se nasplošno izobraziti o tej problematiki, kako se pravno podučiti, kakšne pravne možnosti imaš in tako naprej. Se pravi, gre za zelo enostavno napisan priročnik z zelo konkretnimi navodili, kako naj starši, mame in očetje, poskrbijo za to, da njihovi otroci ne bodo spreminjali spola, da ne bodo prišli k njim in rekli, mama, jaz sem se odločila, da ne bom več punca, ampak da bom fant. Se pravi, to gre za grozne stvari, to so v resnici pohabe otrok, ker moramo vedeti, da ko enkrat otrok spremeni spol, tako imenovano spremeni spol, dovolite mi samo dve besede o tem, spola ni mogoče spremeniti, zato ker spol je definiran za kromosomom. In ti kromosom, ki ga dobiš, ne potem, ko se rodiš, ampak že od spočetja naprej, ne, si več ne spremeni, ali si moški ali pa ženski. In se pravi, spola ni mogoče spremeniti, ampak če spremeniš neke spolne znake, naprimer, da fanti mislijo, da si bodo spremenili spol na ta način, da si bodo odrezali lulčka, pa da si bodo dali rast prsi, pa tako naprej, ne, so te stvari nepovratne. Se pravi, ta človek ne bo mogel več nikoli postati normalen fant. Ne, punce, ki si bodo odrezale prsi, ki si bodo dali mogoče našit enega umetnega lulčka, ne bodo nikoli več plodne. Ne, se pravi, gre za strahovito pohabo otrok, zato mnoge države to zdaj že prepovedujejo. Naprimer, Švedska, Anglija, ne? Zadnjič, če se spomnite, tudi Elon Musk strašno ostro nastopil proti tej ideologiji. Mimo grede, tudi njegov sin je šel skozi ta proces in on to iz prve roke pozna in on je eden glavnih svetovnih pobudnikov, da se te stvari prepovedajo, ampak kot rečeno, v nekaterih državah so to že prepovedali. V Sloveniji, ne, pa namesto, da bi videli, kam so pripeljale te stvari. In zakaj to prepoveduje Švedska, Anglija in tako naprej? Zato, ker ugotavljajo, kakšna pohaba otrok je to. Ne? Pri nas hoče pa to Miha Lobnik pa preko tistega svojega državnega organa, tako imenovanega načelnika, zagovornika enakosti, ne? Hočejo te stvari uvesti. Hočejo uvesti spreminjanje spola in tako naprej. Se pravi, mi se moramo boriti najprej v družinah za vzgojo otrok, boriti za to, da teh stvari ne bodo počeli v šolah in vrtcih. Hkrati se moramo pa seveda boriti tudi kot državljanke in državljanje, da te stvari ne bi bile v naši zakonodaji. Če ljudje kupujejo ta priročnik, pomeni, da jih skrbi, kar je dober znak, ampak seveda to je svetovni trend. Ne? Amerika še zmeri prepričljivo vodi na tem področju. Bom podprl še eno temo, ki sicer nisem mislil. Ne? Olimpijske igre, otvoritvena slovesnost je bila, ni bila otvoritev športnega dogodka, ampak ena promocija te ideologije, da ne govorim o boksarskem tekmovanju, kjer sta v dveh kategorijah zmagala dva moška, ki se identificirata kot ženske, kar je tako po moje ne samo degradacija žensk, kompletnega športa in olimpizma kot takega. Ne? Norostim LGBTQIA plus ni konca, če jih ne ustaviš. Verjetno se bodo gledalke in gledalci spomnili, da ko se je sprejemal družinski zakonik, smo imeli hude debate v državnem zboru, ne, in tam sem jaz leta 2010
v državnem zboru točno o teh stvarih govoril. Povedal sem, če boste vi šli s to ideologijo naprej, če boste rekli, da ni važno, ima otrok, mama in očeta, da mama in očet, oče za otroka nič ne pomenita, da spol ne igra nobene vloge, potem bo slejko prej prišlo do tega, da bodo moški v ženskih športih premagovali ženske, prišlo bo do tega, da bodo ukinjali moške in ženske WC in tako naprej. In takrat, veste, kaj so rekli? Ne? Da se mi blede, smejali so se, norca so sedeli, so rekli, primcu se blede, primc laže, primc zavaja, mogoče se mojo pa že tudi zmešali. Ampak, gledajte, po dobrih 10 letih je to postal dejansko to, kar se dogaja. Ne? In zadeva so še bolj nore. Se pravi, nikar ne misli, da je to vse, do kamor lahko pride. Ne? Zdaj smo lahko brali, hvala vam za ta članek, ne? Da prodajajo že tudi za punčke, ne? Ki jih prepričujejo v vrtcu, da niso pravega spola, umetne lulčke, ki si jih dajo gor, zato da bojo imele, da bo nekaj izgledalo tukaj spredi. Ne? Se pravi, ti norci, ne morem drugega reči, ne? So tako nori, da bodo delali vse tisto, kar vi mislite, da nikoli ni bilo možno. Se pravi, sami se ne bodo ustavili. In če jih ne bomo ustavili mi, jih ne bo ustavil noben. Zato vas res prosim ali pa vas vabim, da si nabavite ta priročnik, ker v njemu so pa res konkretna navodila, kako zaščititi vašega otroka. No, pa še Demokracijo magazin, zadnjo številko, kjer razkrivamo, kakšne so posledice te ideologije v državah, kjer so pred nami in da, če bomo šli po teh stopinjah, ne bo nič, nič dobrega. Ne? Če lahko, bi jaz zelo priporočil to Demokracijo, ki je posebej bila izdana z vsebino spreminjanja spola, LGBTQIA plus ideologije in tako naprej. Zakaj? Zato, ker jaz v svojem priročniku sem se hotel omejiti na konkretna navodila in nisem želel, da bi bila zadeva predolga in se nisem mogel ukvarjati z celotnim pokrivanjem te problematike. In se ta revija o demokracije super dobro bere kot uvod, da razumete, kam vse skupaj pelje, zato da veste, da morate navodila, ki so v priročniku, natančno izpolnjevati. Tako da jaz mislim, da pa ne zato, ker je to demokracija, ampak zato, ker je to tako pomembna vsebina, da ne si ljudje kupijo to boje. Demokracijo in priročnik. Zdaj sem še nekaj na to temo. Ne? Sicer so nori ti, ki to izvajajo, ampak so v resnici izredno pametni in vse delajo zelo načrtno. Ne? Vedo, kaj delajo, niso, ko si ti govoril v državnem zboru, so oni že vedeli, da imaš prav. Ne? In recimo, ni na ključje, zdaj recimo se vračam na olimpijske igre, da se ravno v boksu to zgodil. Ne? Ker se, verjetno kak drug šport bi lažje, ampak ravno boks, kjer je ta razlika med moškim in ženskom največja. Ne? No, znani so tudi primeri iz plavanja, pa tudi še iz drugih športov. Tako da, ampak tega bo če dalje več. Vi morate vedeti, da če je šla zadeva tako daleč, da so olimpijske igre to sprejele, potem ni nobenega razloga več, da bi neko lokalno tekmovanje tam na lokalni ravni zavrnilo moškega, ki pravi, da je ženska. Bi rekli, počakajte moj, kaj je s tabo? Vsi si videl na olimpijskih igrah. Zdaj bo pa naše vaško tekmovanje, bomo pa bolj papeški od papeža in ne bomo, in bomo rekli, tisto, kar na olimpijskih igrah ni bilo prav, mi bomo pa delali prav. Ne. Enostavno, oni s tem, ko so osvojili, se pravi LGBTQIA plus aktivisti, ko so osvojili olimpijske igre, so to naredili tudi z namenom, da se ta ideologija preko olimpijskih igr razšili po celotnem planetu. Tako da ne podcenjevati tega. Nam se to zdi noro, ampak oni se natančno zavedajo, da premikajo meje ves čas. In vsakič, ko jim pustimo, da to mejo premaknejo, moramo vedeti samo eno stvar. Premaknili jo bodo še naprej in še v bolj nore stvari. Ja, no tako, da greva še naprej na dve temi mava pomembni, ampak zanimivo bo in bo še veliko hujše čez 4 leta, ko bodo te olimpijske igre v LA-ju, Los Angelesu, ki je pa center te ideologije praktično od tu izvira, pa so ga je že njihov, ne? Tam kaj drugega kot tega skor ne moreš videti. A lahko jaz mogoče samo še eno besedo rečem. Meni se di velika škoda, da zahodna civilizacija ne zavrne te LGBTQIA plus ideologije, tudi iz naslednjega razloga. Putin,
vsi možni diktatori na tem svetu, ne, ko se borijo proti človekovim pravicam, ko ne priznavajo človekovih pravic, ko zatirajo svoje ljudi. Veste, kaj delajo? Kažejo tele posnetke pa rečejo, človekove pravice zagovarjajo ljudje, ki ne vejo, kjer ga spola so. Zagovarjajo ljudje, ki spreminjajo moške v ženske in ženske v moške. A bi vi to radi? In seveda ljudje rečejo, ne, to pa ne, to pa ne. In seveda, s tem, ko je LGBTQIA plus ideologija za ostali svet postala prepoznavna predvsem kot zahodna civilizacija, ne, mi dobesedno s tem spodkopavamo možnosti zahodne civilizacije, zahodnega gospodarstva, zahodnih idej, ki so, kot vemo, ideje sprejemanja, solidarnosti, gospodarske pobude, sodelovanja. Ne? Onemogočamo, da bi te ideje prodrle po svetu. Ker vsak najmanjši diktator ali pa največji diktator na tem svetu lahko reče, lejte, a hočete, da gremo v to smer? In normalno ljudje rečejo, ne, tega pa nočemo. Putin je tako spreten, da je celo ponudil azil vsem, ki se ne strinjajo s tem, da pride v Rusijo, ne? Jih povabil in tako naprej. Ja, v zadnjem času je odmeval precej dogodek z tvojim sinom, Mihom. Trije fantje so ga brez razloga pretepli na kopališču. Lahko je več o tem. Mila so bila v soboto na bazenu in seveda Mih je tam plaval. In jaz vidim, da potem trije fantje, ki so šli ven, že v vodi so se nekaj pogovarjali, ampak oni so šli pol ven proti robu bazena, so rekli, prid ven, ti mu dali tortico. Ne? In on ima strašno rad tortice in seveda je rekel, dobro je, bazen ima tudi rad. Ampak je rekel, dobro je, vse v bazenu bolj še lahko nazaj šel, tortica pa jo le dobim, tako da jaz mislim, da je on ne razmišljal. Ne? In seveda gre ven, se usede na rob bazena, čaka tortico, oni ga obstopijo in pol ga najprej en takole udar iz strani po glavi, naslednji pa z vso močjo direkt v nos. Jaz mislil, da ga je ubil, ne? Grozljiv pogled. Jaz seveda zakričim, laufam potem, jaz sem bil pa 8 metrov stran na tribuni, gledal vse, kaj se je dogajal, laufal z enim od teh fantov, ga potem ujel in potem smo seveda šli do varnikov, reševalcev iz vode, policije in tako naprej. Ampak ja, zadeva je grozna. Evo, zdaj, ko pomislim, je še zmeri pretresljiva, da greš ti enega človeka, za kjer ga veš, da je prizadet, da je oseba s posebnimi potrebami, da ga greš zvabiti in potem premlatiti in to še posnameš. Aha. Fanti so to zadevo še posneli. Jaz sem enemu fantu potem rekel, da ga je on udaril. Rekel, ne, nisem ga. Rekel, nisem ga, smo vse, imamo posneto, pa boste videli na posnetku, da ga nisem jaz. Se pravi, oni so naredili nek načrt, kako bodo enega prizadetega človeka zvabili iz bazena, premlatili in to posneli. To je seveda zelo zaskrbljujoče, ampak dajmo reči, to je en del zgodbe. Drug del zgodbe se je pa zgodil po tem dogodku, ki pa je bil pa za mene pa zelo tako, mi je dal vendarle eno upanje za to družbo. In sicer potem, ko se je po bazenu, in to se na bazenu zelo hitro razve, ko se je razvedlo, da so trije fante pretepali eno osebo s posebnimi potrebami, so mladi, otroci in starejši prihajali do Mihata, ga tolažali, ga spodbujali, seveda, ker on je bil ves v šoku, z enom kumaro, ne, ves zatečen, prinesli so mu led, bili ob njem in tako naprej. Se pravi, ljudje v veliki večini so videli, da to ni bilo prav. In tako rekoč, mislim, da razen tistih treh fantov, vsi, tudi mladi in otroci na bazenu. Tako da jaz po eni strani mi je zelo hudo, da se je ta zadeva zgodila, po drugi strani sem pa videl na temu primeru, da vendarle ne smemo generalno kar vse obsojati. Se pravi, to so Mihato naredili eni fantje, ene skupine narodne v Sloveniji, ki živi v Sloveniji, ampak tam je bilo veliko drugih tudi
ne, iz te iste skupine, tudi njegovih prijateljev, ki tega niso odobravali. Se pravi, gre za neke posameznike, ki enostavno nimajo nobene razsodnosti, kaj je prav in kaj ni prav. In žal, lejte, tega je zelo velik. Jaz o teh stvareh slišem v zadnjih letih zelo, zelo velik, zdaj se je še meni zgodil in vidim dva problema. Prvi problem je to, da je policija in pa državni organi, od katerih bi človek pričakoval, da bodo zaščitili otroke, tega ne delajo. A veste, kaj naredi policija? Policija pride, to so bili fanti stari med 13 in 14 let, oziroma od 13 do 14 let, popiše dogodek in potem pošlje obvestilo o tem dogodku Centru socialne delo in staršem in uvede nek prekrškovni postopek, za katerega pa jasno vejo, da nič ne bo, ker gre za mladoletne osebe. In seveda potem čaka, kdaj bodo ti nasilneži spet udarali, spet koga napadali in bodo spet popisali in se bo spet celotna zgodba zavrtela. To ni prav, ker to pomeni, da so naši otroci vedno ogroženi od teh, ki to lahko delajo. Jaz vidim dve rešitve. Prva je ta, da to svetujem staršem, mama in očetom, da če ima vaš otrok, ali pa ne bo fant ali pa punca, saj malo želje potem, ali pa saj malo volje, dejte ga upisati v nek tečaj borilnih veščin, saj za neki časa, da bo saj neke osnove vedel, če drugega ne, kako se izogne udarcu, kako se pravilno pade in tako naprej, da se saj osnovno izobrazi, kako reagirati v takih primerih. Jaz mislim, da bi bilo nujno poleg telovadbe uvesti v šole tudi tečaje samoobrambe. To mislim, da je nujno potrebno, ker to bo pomenil, da ti nasilneži, če bodo malo razmislili, bodo vedeli, da je zelo velika verjetnost, da bodo dobili nekoga pred sebe, ki jim bo vrnil enako ali pa še močnejši, kot imajo oni namen. Se pravi, z vidika preventive se mi to zdelo zelo pomembno, hkrati pa tudi z vidika, da če bo do tega prišlo, da se bodo znalo braniti. Naslednja stvar, ki pa tudi mislim, da je zelo pomembna, je pa to, da bi se v teh primerih, ko se zgodi to recimo v eni družini, jaz mislim, da se je ta napad na mojega otroka zgodil v resnici v štirih družinah. V naši družini, potem pa v družini teh treh fantov. Da se bi v teh družinah, kjer otroci naredijo tako dejanje, je potrebno po mojem izvesti neko izobraževanje, predvsem za očete. Kako naj oče odreagira, ko njegov sin naredi eno tako dejanje? Jaz mislim, da je to izjemno, izjemno pomembno zdaj, ker na nek način to dejanje kaže, da mogoče oče do takrat ni opravil svoje očetovske vloge, ker očitno otrok nekaterih stvari, kaj je prav pa kaj ni prav, ne razume. Ampak jaz mislim, da stvar ni zamujena. Mi ne smemo, jaz mislim, da je najslabša stvar, da mi rečemo, v trenutku obupamo na temi otroki, bi jih poslali v neke zavode, poboljševalnice in tako naprej. Jaz sem odločno proti temi. Jaz mislim, da je potrebno sistemsko, v primeru, da se to dogaja, pa tudi, če se ne zgodi. Jaz mislim, da smo očetje mnogo premalo izobraženi, usposobljeni za to, da bi svoje fante pravilno vzgajali, da ne bi do tega prišlo. Ampak, ko pa do tega prije, pa mislim, da je pa to nujno. Se pravi, da bi se tem očetom pomagali in se, kako naj potem oni postopajo s svojim otrokom, da otrok tega ne bi del. Ok, jaz mislim, da oče v takem primeru je edina oseba na svetu, ki lahko prepreči ponovitve tega dogajanja. Žal, ne mi mame ne zamerijo, ampak oče ima v odnosu do svojega najstniškega sina po naravi stvari, se mi zdi, nek drug odnos kot mama. Ja, morda je to posledica tudi tega, kar sva govorila. Riba zmer smrdi pri glavi. Se pravi, če cel državni aparat ne ve več, kar je prav ali narobe, oziroma ve, pa jih ne zanima, ko najvišji predstavniki, to, kar sva govorila, delajo stvari narobe zavestno, pridemo, postanemo družba, kjer je, kaj je prav in kaj narobe, pod vprašajem. Oziroma ni več jasno, oziroma ne znamo več obsoditi tega tako močno, ne? Jaz mislim, da je vsakmu približno normalnemu človeku jasno, da ni prav, da se trije brez razloga spravijo na enega in ga pretepajo. Da ni prav, da se
Če si močnejši, spravaš na svojega sošolca in od njega zahtevaš, da gre na bankomat dvigen denar, oziroma da mu rečeš, da ga boš prebutal, če ti jutri ne bo prinesel 100 evrov. To ni prav. Vsak normalen človek to ve. Ne? Se pravi, jaz mislim, da ve se, kaj je prav, pa kaj ni prav načeloma. Ampak v praksi pa ne znamo tega preprečiti. Se pravi, da bi tiste ljudi, ki to delajo, kljub temu, da vejo, da ni prav, zato ker imajo od tega neko korist ali pa, ne vem, ki mislijo, da bodo veliki frajeri, če bodo to objavili na Facebooku ali pa ki mislijo, da bodo, ne vem, všečkašni punci zaradi tega. Ne? Tem je treba nekako znati dopovedati, da to ni prava pot. Ne? In jaz mislim, da se mi kot družba s tem mnogo, mnogo premalo ukvarjamo in še enkrat povem, tukaj mislim, da je ključna vloga očetov. In jaz recimo kot oče nisem bil nikoli deležen nobenega izobraževanja, nobenega usposabljanja, kaj narediti, da moj sin ne bo nasilen. Nikoli. Verjetno obstaja kakšna knjiga, ampak nikoli mi ni še povedal, katero knjigo ne si preberem, da bom recimo vzgojil enega normalnega sina. In mislim, da je to problem. Posebej pa, ko se enkrat izkaže, da moj sin je tak, recimo. Ne? No, bi pa povedal še eno lepo stvar, ki se je zgodila potem po tem dogodku. Mene je, se pravi, to se je zgodilo v soboto, mene je potem v ponedeljek poklical oče enega od teh fantov, ki so napadli Mihata in mi je, sem pripričan iskreno, ker je to naredil z enim tresočim glasom, povedal, da mu je zelo, zelo žal, da se je to zgodilo, da se opravičuje v svojem imenu in v imenu svojega sina in rekel je, da si želi, da bi se on pa njegov sin srečala z mano pa z našim Mihatom, mojim sinom, da bi se pogovorili, ne, in da bi na nek način probali vzpostaviti nek človeški odnos, kjer bi ta negativen dogodek, ta slab dogodek, ta dogodek, ker ga mu je žal, na nek način probali obrniti v nekaj dobrega. Tako da se mi zdi to prava pot. Evo, ta oče je zaznal svojo vlogo. Ne. To je tisto in jaz vam lahko povem tudi, ko sem s policijo, ko sem dejal izjavo na zapisnik policije, sem poleg tega, da sem povedal te stvari, ki so se zgodile, rekel, da si zelo želim srečati s očeti od teh otrok. Ne? Da moj namen ni kaznovanje teh otrok, da bi te otroke, ne vem, poboljševalnice pošiljali, da bi jih, ne vem, pred ne vem kakšne kazenske postopke uvajali. Ampak, da si želim srečati s temi očeti, da bi se pogovorili o tej stvari. Evo, in potem je pokliče policaj, in pravi, da si eno oče želi z mano govoriti, če dovolim, da da telefonsko številko. In sem rekel, seveda, z velikim veseljem, sem to samo že na postaji povedal. No, tudi pozitivni razplet je lahko takega sicer slabega dogodka. Pa na koncu meni se zdi tudi to pomembno, da pa kljub vsemu večina, ne, velika večina ljudi reagira pravilno, ne, potem. Ne. No in potem pa sem seveda Miha tu povedal, sem rekel, Mihi, oče od tega fanta, ki je tebe na nos udaril, me je klical. In je rekel, da bi se rad on, pa ta fant, ki je tebe udaril, srečal s tabo. Sem rekel, kaj ti praviš, bi se ti dobil z njimi, bi se ti srečal z njimi? Rekel, ja. Sem rekel, zakaj pa? Pa je rekel, veš kaj je rekel? Zato, da bi mu oprostil. Sem rekel, ja, ampak kaj boš pa rekel? Jaz mu bom rekel, da mu oprostim. Sem rekel, ej, dober si. Sam od sebe je očitno tuhtal in potem on je ta pogovor poslušal, ker se veš, on se večkrat oglasi na telefon, tudi kaj me kdaj ti kliče, se on oglasil, tle se je on oglasil, ampak oče ni vedel, da je to on. No in potem zraven poslušal, kakšen pogovor sva s tem očetom imela, no in vmes med tem pogovorju je on že dojel, da je njegova odločitev, da bo odpustil. Ja, zato ker je očitno oče in fan, da sta ugotovila, ja, da je to narobe in to je ključen korak. Se pravi, verjetno, skoraj zagotovo ta fan tega ne bo ponovil, ne? Upajmo, ja. Jaz mislim, da je to, da je oče poklical in to, da se bomo dobili, da je to zelo dobra pot, da ta fan tega ne bo več naredil, ja. Ja, ok, sva že dolga, ampak nič hudega, na naši televiziji smo lahko. Še ena tema, zdaj zadnje dni aktualna, tako imenovana afera Trenta. Ne samo to, da je to neka
popolna neumnost, o kateri sem jaz že večkrat govoril, se pravi, Janez Janša kupi parcelo in jo za nek denar in jo proda dražje, je to kaznivo dejanje samo pri njemu in pri nobenemu drugemu. Tudi te postopki tečejo, tako bom rekel, zelo, kot bi želeli nekoga zafrkavati. Ne? Uničijo počitnice, odpovedujejo med počitnicami in tako naprej. Kako gledaš na to? Se pravi, ponavlja se patrija, ne? Mislim, meni je bilo grozen, ne? Ko sem videl, kako so oni to zadnjo obravnavo splanirali. Se pravi, najprej so ga vabili 2 meseca, odpovedovali obravnave, ampak ta prava obravnava, ki je pa niso odpovedali, so pa, veš, da izvedli, na rojstni dan od Urške. Se pravi, na rojstni dan od Urške Janševe so pa šli in so rekli, evo, rojstni dan ti bom pokvaril. Tukaj vidiš, kakšni pokvarjenci so. Ne, se pravi, njim ni nad sveto. Oni so šli Urški, ki že itak trpi zaradi tega, kar delajo Janezu Janši, ne? Kar delajo njeni družini. So išli pokvariti še en rojstni dan. Tukaj vidiš, pokvarjenci do konca. Ampak, zakaj oni spet to delajo? Zato, ker lahko. In zato, ker se jim je to super dobro izplačalo. Če se mi spomenimo procesa Patria in obsodbe Janeza Janše in njegovega odhoda v zapor. To se dogaja leta 2014, ko smo imeli 3 volitve. Se pravi, evropske, državnozborske in lokalne volitve. Se pravi, Janez Janša je enostavno kot obsojenc šel na 3 volitve. In seveda v teh 3 volitvah so seveda ne dosegali nekih velikih zmag levičarji, ker ima vendar Janez Janša še zmeri, ne glede na to, kaj mu delajo, eno stabilno podporo med ljudmi. No, Miro Cerar je takrat rekordno zmagal, ne? Dobar, ampak Janez Janša ni izpadil iz parlamenta pa ali pa ne vem kaj, ne? Se pravi, ohranil realno politično moč, ampak ravno tok dobil, da so dobili nova 4 leta, ne, da so lahko nova 4 leta uničevali Slovenijo. In kaj oni zdaj delajo s to afero Trenta? Ta afera Trenta je namenjena samo temu, da bi naslednja 4 leta, se pravi po naslednjih državnih zborskih volitvah, oni lahko imeli spet 4 leta, da bodo kradli nam iz naših denarnic, da bi nam enostavno onemogočali nek normalen razvoj, za to gre ljudje. Vi morate vedeti, da ta afera je pravzaprav ena najbolj norih afer, kar si jih lahko sploh zamisliš. Tukaj ni bil nič oškodovan noben državni proračun. Ne? ni bi šel noben, ni to tako, kot Litijska, ki smo dali državljani 7 milijonov evrov. Ali pa računalniki. Ne? Tle ni noben državljan, dal nobenega centa. Tle je šlo za dva človeka, ki sta se menila, za koliko bodo neko parcelo kupili, pa en kupo, en prodal. In oni pravijo, da to ne bi smel. Se pravi, Janez Janša je edini na tem svetu, ki potem, ko neki kupi, tega ne sme dražje prodati. Edini. Jaz ne vem, se vam je znorel. Jaz upam, da bodo ljudje videli, kakšna norost je to. Vsak normalen človek hoče ali pa ima interes, da zadevo čim se ne kupi, pa čim dražje proda. Janez Janša je edini na tem svetu, tega ne sme. Se pravi, Janez Janša mora neko stvar drago kupiti, pa potem pocen prodati. Ja, čeprav tukaj že spet vprašanje, če sme sploh kaj taga. A je vprašanje, da ni kakaj korupcija od zadnje. To bi bilo lahko problem, ja, se strinjam, to bi bilo lahko problem. Se pravi, nora stvar. Tako da jaz upam, da bodo ljudje razumeli in da ne bodo še enkrat padeli na finto. Ne? Se pravi, ta afera je namenjena temu, da bodo zdaj Janšo v naslednjih mesecih vlačil iz tedna v teden po sodišču v prvi novici dneva bo Janez Janša na sodišču, sodijo mu, se ni važno zakaj. Samo, da bo slika kazala, kako je on tam na sodišču, ne? In bodo ljudje rekli, ja, pa nekaj pa že res. Nič ni res. To je noro. Tako da jaz si srčno želim, se pravi, scenarij je popolnoma jasen, se pravi, ponoviti zgodbo, ki so jo že nič kolikrat ponovili, jaz pa upam, da bodo ljudje tokrat spregledali. Se pravi, da ne bodo nasedali in da bodo šli na volitve z tem, da bodo odločali o tem, kako bodo sami živeli, ne pa o tem, kako oni hočejo, da bojo gledali nek šov. Ne? A veš, jaz bi rekel, lejte, tega šova mi ne rabimo, vi če hočete se recimo znašati na enim človekom, ne? Vam tega žal ne moramo preprečati, ampak povemo vam pa,
da na volitve pa s tem ne bomo dovolili, da boste vplivali. To bi moral biti odgovor vsakega normalnega levičarja ali pa podpornika Janeza Janše. No, evo, za konec, ne, kot sem že rekel, volitve so pred vrati, a bodo predčasne ali pa redne, so blizu. Treba se je resno začeti pripravljati na te volitve na vseh nivojih. Jaz pozivam ljudi, da že tisti, ki vedo, kako je, da sosede prepričujejo in jim razlagajo, kako in kaj. In mislim, da je še ena stvar zelo pomembna povedati ljudem. Ne, zdaj, po ogromno 400 tisoč ljudi je volj Gibanje Svoboda, po 2 letih in pol, 3 letih jih je velika večina razočaranih. Ne? Zdaj bi mi mogli doseči vsaj to, da naj ne, vsaj ti ne ponovijo napake. Ne? Veš, jaz sem mislil, da ljudje, veš, jaz sem tak človek, da če naredim napako, jo priznam, probam popraviti, tudi javno, zato se večkrat upravičujem, če kaj narobe naredim in tako naprej. Ampak ni v naravi človeka, da hiter prizna svojo napako, ni v naravi človeka, da se rad upravičuje. In jaz zdaj vidim, kako mnogi, ki so volili Gibanje Svoboda, zdaj razmišljajo. Ja, se res delajo narobe, pa se res nič ne naredijo, ampak ne, se ne morajo, čim pa Janša skozi neki polena pod noge meče. Veš? Tako da se pravi, za to, da upravičeš svojo volilno odločitev, ne, mnogi ljudje iščejo vse mogoče in nemogoče razloge za to, da bi oprali sebe krivde. Tako da jaz mislim, da to, kar si rekel, da so volitve pred vrati, je treba zelo resno vzeti in tem ljudem, pa ne samo tistim, ki so volili Svobodo, ampak vsem volivkam in volivcem, je treba na njim enostaven način pred naslednjimi volitvami, to pa pomeni od danes naprej ali pa od včeraj naprej, povedati in razlagati eno in samo zelo, zelo bistveno stvar. Na volitvah ne odločati na podlagi tega, kar vam servirajo mediji. Ne odločati na podlagi tega, a vam je všeč to, da Golob hodi celo leto po počitnicah, ne, da pravzaprav je njegov mandat zaznamovan z njegovim turizmom, ali vam to ni všeč. Ampak odločite se na volitvah na podlagi tega, kdo mislite, da vam bo omogočil boljše življenje. Če imate pri tem problem, si vzemite položnice za elektriko iz časa Janševe vlade pa iz časa Golobove, pa primerite. Si vzemite račune, če ste iz trgovin v času Janševe vlade pa Golobove. Si vzemite katere koli položnice, ki jih plačujete iz časa Janševe vlade pa Golobove. Pa to primerite. In na koncu ugotovite, kakšna je razlika. In ugotovili boste, da je bilo v času Janševih vlad vse velik cenejš. Ne? In še to. Janša je sprejel zakon, da bi bile plače višje, Golob je pa prišel, pa je sprejel zakon, ker je plače znižal. Sprejel, povišal davke. Ampak dobro, tukaj tega mu ne smemo preveč zameriti, ker to on povedal pred volitve. Se pravi, on je šel na volitve z programom znižal vam bom plače. Tako da je to naredil, ne moramo reči, da je prelomil svojo volilno obljubo, ki jo je izvršil. Edino, ki jo je izvršil. Tako da, lejte ljudje, ne volite več človeka, ki vam bo rekel, da mu bo znižal plače. No? Ja, Aleš Primc, hvala za ta zanimiv pogovor. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, to je bilo za danes vse. Mi se pa vidimo ponovno jutri ob isti uri. Hvala lepa in lahko noč.